Lep pozdrav. Ozdravljenje. Zdaj, ljudje, gledajte, danes iščemo, bi rekli, zdravje, ozdravljenje, razumete, da bi bili zdravi, da bi bili, razumete, skozi zdravi. Ne? Ljudje bi bili radi zdravi, ok, dobro, zdravi, rad bili. Kje iščete svoje zdravje ali pa ozdravljenje? Zdaj, gledajte, okrog nas je vse polno teh šarlatanov, ne, bioenergetikov, reiki, ponujajo ti ne vem kakšne ozdravljenje, ne vem, bioenergetik ti bo rekel, ja, moraš ta posteljo tako obrniti, pa tako, da na koncu, gledajte, ljudje spijo v špajzi. Samo, da bi bili zdravi, da bi imeli zdrave energije. Se vete, energetske točke, tam energetska točka tu, ja, zdaj tam moraš biti pol ure, moraš stati, da ne vem, da boš imel, ne vem, pljuča zdrava, pol, ne vem, jezik zdrav, jaz ne vem, razumete? Pa okej, dobro, vse je to ena dobrina, zdrav, veš, če te vete, če je človek zdrav, potem lahko drugemu kaj? Lažje pomagaš, lažje si na razpolago. Lahko pa zdravje, veste, samo, da si zdrav za svoj ego. Razumete, lahko si sebičen dejansko. Veste, ljudje smo sposobni, bi rekli, na eni strani najlepših dejanj, na drugi pa strani, se veste, pa največjih zločinov. Kakorkoli že, gledajte, Bog želi ponuja ozdravljenje. To je v središču dejansko evangelijo. Veste, 30%, če bi šli brati evangelije, recimo Luko evangelij, recimo 30% evangelija je, kako je Jezus ozdravil. Drugi evangelij je recimo nekje 20, ne? Luko evangelij pač napisal Luka, ki je bil zdravnik. Imate cel kup, ne vem, o zdravu hromega, pa gluhega, nemega, glejte, ni da ni. Zakaj je to Jezus delal? Ja, očitno ne iz sebičnih namenov, ampak je delal zato, da bi ljudje se povezali z Bogom. Torej, ker je sočuten, ljubeč Bog, je Bog pač ponuja eno izmed osnovnih dobrin, ki je tudi zdravje. In zdaj, gledajte, Jezus, njegov pomen, torej izvorno aramejsko pomeni Ješua. Ne, tako se izgovori Ješua. To pa pomeni prevodo Bog, ki ozdravlja oziroma rešuje. In zdaj pri Judih je, gledajte, tvoje ime pomenilo tudi funkcijo, ki jo imaš. Ne? Kakšna funkcija je bila Jezusa? Ja, njegova glavna naloga je bila, da ponuja torej zdravje. Torej, ne? Se ne samo, gledajte, zdravje zaradi zdravja, tako sem rekel, ampak da boš se povezal, gledajte, včasih so ljudje bili, ne vem, oni, ki je bil gobal, je bil odrezan iz družbenega življenja. Razumete, do meni ga ni hotel povohati, niti smel ni biti v cerkvi oziroma pa sinagogi. In s tem, ko je ga Jezus ozdravil, ni samo, da je dobil zdravje, ampak je dobil tudi novo možnost socializacije, spet iti v družbo, spet biti poln življenja. In to vedno, torej cilj teh ozdravljenj, da bi Bog bil, da bi nas Bog povezal. Recimo, spomnim se ene žene, 10 let je hodila na psihoterapije, res ni da ni. In ona pravi, pač, ko je prišla do mene, da ji ni kaj pomagalo. 10 let, poslušajte. Pol smo mi šla skozi eno molitev za osvobajanje, malo smo se pogovorila, kako urco, ne vem, dve, malo sem jaz v Jezuse imenu, sem jo povabil, da se odpoveduje kakim stvarem, kakim duhovom, pa ne odpuščanja. Pa potem zlomil te duhove v Jezuse imenu, pa preprosto klical blagoslov na njeno življenje. Ma tista mesta, razumete, ki so jih duhovi, ker duh se te lahko nalepi na tebe, razumete? Če imaš, ne vem, duh nezaupanja ali pa duh nevere, se pač nalima na tebe in te vznemirja. Glavna, gledajte, žena po tej molitvi, torej tem osvobanju, je bila, razumete, ko nova. Je rekla, tisti 10 let terapiji, je rekla, je v primerjavi s tem, kar se je sedaj zgodilo po tej molitvi, je rekla, ni nič. To jaz ne pravim, da to ni nič. Jaz cenim, gledajte, psihoterapijo pa se ti, ampak jaz pravim, da je to nadgradnja psihoterapija.
Vete, Bog je močnejši in on zdravlja na duši, duhu in telesu. In on nas želi povezati ne samo z njim, da spoznajme ta odnos, ampak da bi z ljudmi res lahko vsi polnosti živeli. Gledajte, kako ljudje danes razočaranih, ne vejo, kaj bi svoje življenje, koliko ljudi je žalostnih, pa ne vejo kam. Pa ne vejo, da bi lahko, gledajte, Jezus jih ozdravil. Pa razumete, iščejo vse posod to ozdravljenje in ljudje so potem že, gledajte, ne vejo, kaj več, kaj bi sam sobo. Depresijo pade, zdaj pa še bolj ta korona, pa vse skup. In gledaj, človek je že, razumete, kot ovca brez pastirja. Gledajte, Bog pa iše, on pa ozdravlja, on pa, gledajte, kome čaka. In gledajte, tisto, kar je najlepše, da Bog lahko vsakega uporabi. Gledajte, lahko mene, tebe, čist konkretno. In zato nas vabi, bodi konkreten. Gledajte, mi molimo včasih za, ne, da bi zdravi, pa koga za ozdravljenje, ampak nismo konkretni. Znate, jaz recimo, ko molim za ozdravljenje, gledajte, res, če le se da tista, da oseba navzoča, ali pa če ne druga preko telefona, gledajte, zdaj tudi preko televizije, molitev deluje. Slišal za ljudi, razumete, ki so bili, ne vem, slepi in so ozdraveli preko televizije, kaj molo za to. Gledajte, Bog je isti včeraj, danes in jutri. In na nekem mestu berem sveto pismo, po njegovih ranah ste bili ozdravljeni. Ne? Torej, Bog to ponuja, pa bom sedaj, Gospod, jaz te prosim za vse ti, ki smo tukaj, ki so tukaj, ko gledajo to televizijo, Gospod, pridi, dotakni se jih, stopi njihova življenja, Gospod, ozdravi jih, ti veš, kakve potrebe, Gospod. Najprej prosim za eno ženo, ki že par dni leži v bolnišnici, ima raka, situacija zelo resna, pa ne najde ekipe, si predstavljate, ne najde ekipe, ki bi, ker se pač morajo ukvarjati z drugimi stvarmi in ne morejo pomagati. Vse prosim te, vse, ki so tu bolni, ki so morda zboleli z rakom, Gospod, ki so prestrašeni, ki so, Gospod, izgubljeni, obupujejo, so stopi njihova srca. Gospod, ti si mogočni Bog, ki ti je mar za vsakega. Ti si vsakega ustvaril po svoji podobi in podobnosti. Stopi naše srca, vsako to življenje, Gospod. Ljudje, ki so, Gospod, ki so izgubljeni, ki želijo, Gospod, da bi te spoznali, morda te sto ne poznali, še te nikoli niso osebno spoznali. Gospod, morda ima kdo težave, ne vem, s kolki, s koleni, imajo kakve druge, Gospod, bolečine v vratu, moje težave z vidom, Gospod, se ne zmore, Gospod, ne znajo se vklopiti v družbo, Gospod, pridi, pokaži, Gospod, da ti je mar, da si ti, Bog, ki ozdravljaš, ki rešuješ, Gospod, toliko krat si pokazal, kako si velik, sočuten, ljubeč, vemo, da ti nisi samo neki Bog, ki je, tako si dosti krat predstavljal, nekaj Bog, razumete, bradati, nekaj daleč, ampak Bog je tukaj. On je za te. On te je ustvaril iz ljubezni za ljubezen. In ti želi pomagati. Želi delovati tudi danes, tukaj. Pridi, Gospod. Pridi, da ranje na srce. Pridi, Jezus, te ljudi, da so začutili, da niso sami. Gospod, napolni jih svoj mirom, ljubeznijo. Odstrani vsako nevero, vsako tesnobo, ljudi, ki Gospod ne vidijo smisla v svojem življenju, Gospod, ki celo razmišlja danes celi kup ljudi, ki razmišlja o samomoru. Gospod, pokaže, da si ti kralj, to je teh src, in ne dovolji, da bi se kjeri izgubil, da bi si vzel življenje, ker pač ne ve, kaj bi sam samo. Gospod, da bi odkril, da si ti smisel življenja, da ti je mar, da si mogočni Bog, ki želiš kraljevati v vsakem srcu, tudi tvoje, da ima odpri srce, povabi ga svoje življenje, ne se pomagaj, tudi tvoje osamljenost. Danes je toliko ljudi osamljeni, mogoče si tudi ti med njimi. Daj, Gospodu, nasmeh, glej,
hvaležen, ej, za vse, kar imaš. Pa zato, da Bog ni pozabil. Gle, Bog nikoli ne pozabi. Še posebej, da ne bo tebe pozabil, ker je Bog vedno dober. Torej, daj se mu zahvali in ga prosi, da torej vstopi v tvoje življenje. Pa daj, povabim te, daj, prosi za kako, ne vem, konkretno zdravljenje za nekoga drugega. Ok, mogoče si ti sam potreben, ampak Bog, glej, včasih deluje na ta način, da ko začneš ti za druge skrbeti, potem Bog začne še bolj delovati v tvojem življenju. Vse dobro.